V rubriki Darje za igraj nocoj gostim zelo nadarjeno, komaj 12-letno Vito iz Ptuja. Dober večer, Vita. Dober večer. Kako si? Odlično, vi? Ja, odlično, hvala. Vita, sicer je danes to tvoj prvi nastop na televiziji Slovenija, ampak kar nekaj velikih odrov glasbenih je še za tabo, kljub temu, da imaš 12 let, ne? Dej povej, kje vse si že bila, ne samo v Sloveniji? Bila sem na Torci Pojo, to je v Sloveniji, potem na Đurđevdanskem festivalu v Bosni. Ja, potem tudi nekje v Srbiji, pa na Hrvaškem. Pa še na Fensu, to je pa v Kopru. Tako, to poznamo za mlade glasbenike. Te letos čaka kakšen festival, zdaj leto so že začele počutnice skoraj, da? Ja, zdaj bo konec junija, bomo imeli Fens. Fens. Sicer imaš tudi svojo pesmico, ne? Ja. Za njim z lepim sporočilom, kakšen naslov nosi? Sreče za vse ljudi. Sreče za vse ljudi. Sicer pa nisem samo pevka, ne? Tudi marsikaj druga počneš. Kaj še počneš tako v prostem času? Rada jaham. Aha, imaš svojega konja? Ne. Ne? Te ni nič strah, ko so ti konji tako visoki pa? Ne. Ga obvladaš? Ja, recimo. Kaj še? V prostem času še rada kuham, pač včasih. Potem tudi rada igram nogomet po šoli. Nogomet? Ja. A res? No, tu pa te jaz ne bi izvala na dvoboj. Jaz nimam pojma o nogometu. Moj mož sicer je nogometanš pa športnik, ampak jaz pa nimam pojma. Ti to dobro gre. Z žogo pa to. Pa proti fantom glih nisem dobra, ampak če bi pa primerjala punce, pa si pa najboljša, ne? Imaš pa še bratca pa sestrca, ne? Ja. Obudiva spomin našim gledalkam, gledalcem. Tudi tvoj bratec je že pel, sicer na slovenski polki in valčku, ne? Ja. Si ga spremljala takrat iz dvorane? Seveda. Si ga. Zdaj pa seveda najbolj glasbeno vprašanje. A razmišljate kaj, da bi ustanovili domač ansambel, glede na to, da vsi trije pojete? Pa, ja, mogoče tak. Ampak nismo se še glih imeli v tem, ampak bi lahko. Bi lahko. A tudi mami pa ti kaj pojete ali pa igrata? Ne, včasih pač doma, malo za zabavo, drugače pa ne. Veš, kaj ti povem iz prve roke? Rabite nekoga, da vas bo vozil, pa da bo ozvočenje postavljal, pa potem tudi pospravljal, tako da nič jih nagovarjati, naj pojete, naj sam za logistiko skrbite, mami pa ti, prav? Ja. Zelo se veselim, da bova Vita danes skupaj obudili na nek način zelo staro slakovo pesem, ki nosi naslov Mavrica. Uživajte, tole bo uživo, brez kakršnih koli popravkov in dodatkov. 12-letna Vita. Nad goru oblaki težek tih rosi, a sonce mu zasmeje z druge se strani. Čudovitih barvem zažari nebo, se na otuška leta spomini vrnejo. Mavrica v loku čez nebo padala je pod goro, očka smeji mi rekel je, teci, teci le za njo, razprtih rok sem stekel k njej, a mi zbežala je naprej. Tedaj sem poznal, da je Mavrica na koncu sveta doma. Sem stikel k njej, a mi zbežala je naprej. Tedaj sem spoznal, da je Mavrica na koncu sveta doma. Sonce že zahaja, oblake pozlati, daljavi nad gorami, dežek tih rosi. Čudovitih barvem zažari nebo, se na otuška leta spomini vrnejo.
sonca v luku čez nebo, padala je pod goru. Očka smeji mi rekel je, teci, teci le za njo. Razprtih rok sem stikel k njej, a mi zbežala je naprej. Tedaj sem spoznal, da je Mavrica na koncu sveta doma. Razprtih rok sem stikel k njej, a mi zbežala je naprej.